Težko pričakovani četrti Bitcoin halving je končno za nami. Kaj to pomeni za Bitcoin in preostali kriptotrg? Pridružite se mi, da odkrijemo to skupaj. Pregledali bomo zadnje novice iz kriptosveta. Lep pozdrav in dobrodošli v rubriki Kriptopuls. To je posebna rubrika Kriptomat kanala, kjer bomo tedensko pregledovali novice iz kriptosveta. In seveda, ta prva novica je Bitcoin halving. Težko pričakovani četrti Bitcoin halving je končno za nami. To je dogodek, ki zmanjša nagrado za rudarjenje bitcoinov za polovico. No, tokrat se je zmanjšala iz 6,25 na 3,125. Kaj to pomeni? Rudari dobivajo manjše nagrade v Bitcoinu. Manj Bitcoina hodi v obtok. In s tem, ko je ponudba manjša, se predvideva tudi večje povpraševanje. Ampak ni pa vse tako lahko in enostavno. Ta halving je namreč precej drugačen. To je namreč ta prvi halving v zgodovini Bitcoina, ki je že dosegel all-time high. Oziroma smo all-time high dosegli že pred halvingom. Ta dogodek je seveda razumljivo sprožil razne špekulacije, kajti česa takega namreč še ni bilo in smo tako rekoč v neznanem področju. No in to, da je tokratni halving drugačen, je izpostavil tudi Binance CEO Richard Teng. Oziroma, kot je sam omenil, Bitcoin halving je edinstven glede na zadnje dogodke. Kot na primer sam tudi opaža, ponavadi je Bitcoin cena začela rasti nekje šest mesecev po Bitcoin halvingu. Ampak tokrat sklepa, da je ta dogodek malček prehitel vse skupaj in to tudi na račun Bitcoin ETF-ov, vzpon Layer 2 in DeFi aktivnosti na Bitcoin omrežju in popularnost Ordinals protokola. Zdaj tudi on samo opozarja, da na ceno Bitcoina vpliva več dejavnikov. No in eden izmed teh dejavnikov je bil seveda odobritev ETF-a, kar je v bistvu že povečalo povpraševanje in dostopnost Bitcoina. Zdaj, čeprav je Teng optimističen glede Bitcoina in kriptovalut na splošno, svetuje previdnost in upravljanje pričakovanj. Ni namreč nujno, da bo takoj po halvingu skok cen. Marsikdo lahko namreč to tudi jemlje kot sell the news event. Torej, če morda poznate pravilo buy the rumor, sell the news, oziroma po slovensko kupi govorice, prodaj novice, no, če se slučajno nekdo ravna po tem, bi moral zdaj v bistvu prodajati. Kot tudi Teng sam podarja, vse skupaj se bo prikazalo v trendu vrednosti, likvidnosti in adopcije. Tako da ja. Kljub temu, da so novice in fundamenti pozitivni za Bitcoin, je treba imeti vseeno v mislih, da je Bitcoin in ostale kriptovalute, da so to risk-on asseti. Pa pojdimo na naslednjo novico. BlackRockov ETF, IBIT ali IBIT, že 69 dni zapored beleži dotoke denarja, kar je na nek način super novica, ker prikazuje kot željo po Bitcoinu, za nekatere pa je tudi zaskrbljujoča, kot je izpostavil tukaj Erik Balkunas. Kot je sam povedal, malček preveč perfektno je to vse skupaj. So pa tukaj na žalost tudi nekatere geopolitične težave, lih v prejšnjem tednu, in to na Bližnjem vzhodu, če se morda spomnite, je Iran napadel Izrael. In glede na to tudi nekateri očitno špekulirajo, da je to vplivalo tudi na trge. Na nek način je tudi bolj logično, bolj kot je nesigurno okolje, manj bo vlagan v risk-on assete, kot so delnice ali kriptovalute. Ampak kljub tem dogodkom, analitiki menijo, da na ceno Bitcoina trenutno najbolj vpliva ETF trgovanja. No in čeprav trenutna geopolitika negativno vpliva na Bitcoin, njegova dolgoročna zaščita pred globalno negotovostjo še vedno ostaja možna. Naprej si bomo pogledali Grayscale. Grayscale je ravno kar pognal svoj mini Bitcoin ETF. Najbolj seveda iz razloga, da bi konkuriral drugim ponudnikom. Grayscale, kot vemo, je imel kar težko prvo četrtletje svojim GBTC oziroma Grayscale Bitcoin Trust. In to najbolj zaradi visokih provizij in neugodnih tržnih razmer.
Zdaj, novi Bitcoin ETF bo imel precej manjšo provizijo, samo malček, da vam najdem tukaj. Kaj lahko beremo, kako je bil še vedno v težavah. Aha, tukaj je. Torej, prej je imel 1,5%, v tej svoji mini verziji pa bo imel 0,15%. No, ta nizka provizija naj bi bila tudi privlačna za vlagatelje, ki so bili prej odvrnjeni od GBTC provizije. In Grayscale obenem tudi upa, da bo ta mini sklad tudi povečal zanimanje za Bitcoin. Grayscale sam je tudi precej optimističen glede dolgoročnega obeta za Bitcoin in verjame, da bo tudi ta mini ETF opcija postala kar precej priljubljena. In to za institucionalne in tudi posamične vlagatelje. Ampak vseeno, vedeti moramo, da kljub temu, da so oni optimistični glede tega ETF-a, je tukaj še vedno precej odvisnosti od drugih dejavnikov. In eden izmed njih je tudi seveda gibanje cene Bitcoina. Potem upoštevati moramo tudi konkurenco in druge ponudnike ETF-o. Ampak, če bo ta mini ETF slučajno uspešen, bo to pomenilo kar pomembno okrepitev za Grayscale. In tukaj imamo še zadnjo novico tega tedna in to je o stablecoinih oziroma stabilnih kovancih. Njihova ponudba je namreč skoraj dosegla že dvoletno najvišjo vrednost. Vsega skupaj je to zdaj že 165 milijard dolarjev. Tukaj kot vemo sta ta glavne dva USDT in USDC, ampak vse več je konkurence tudi pri tem. Precej zanimanja je požel tudi Etena, sintetični dolar ali USDE, stablecoin, ki je pred dnevi dosegel 2,4 milijarde dolarjev. Ampak glede na graf tržne kapitalizacije je v zadnjem času najbolj zrastel USDT, kar bom tudi pokazal malce kasneje. No, vsi stablecoini skupaj trenutno obsegajo 165 milijard, all-time high pa smo imeli pri 180 milijardah. In kot sem že omenil prej, tukaj je tudi vse več konkurence. Najbolj priljubljeni so seveda USDT, USDC. USDT ima največjo dominanco, tam nekje 70% nad ostalimi. Kot sem že omenil, prišel je tudi Etena stablecoin, USDE, PayPal je izdal svoj stablecoin in tudi Ripple je ta mesec napovedal, da bodo tudi oni pognali svoj stablecoin. Zdaj to, kar je tukaj Ripple izjavil, to je čista špekulacija zame, ampak predvidevajo, da naj bi do leta 2028 trg stablecoinov zrastu do 2,8 bilijonov dolarjev. No in kot obljubljeno vam tukaj še prikazujem, tržno kapitalizacijo stablecoina USDT. Kot vidimo tukaj je imel kar precej strašljivo rast. In to največ od leta 2020, ko smo imeli namreč tisto virusno krizo. Zdaj vprašanje, ki se meni najbolj postavlja tukaj je, zakaj mi tukaj toliko rastemo. Ker če bi bil Bitcoin toliko priljubljen, če ga ljudje res dejansko toliko kupujejo, bi morala imeti ta tržna kapitalizacija po vseh pravilih negativno korelacijo. Torej, ljudje kupujejo več bitcoina in ta tržna kapitalizacija bi mogla padati, ker bi ljudje prodajali svoj USDT za bitcoin. Ampak tukaj, kot vidimo, v zadnjem času, vse od novembra 2022, nepretrgoma raste gor. Zdaj, če pogledamo USDC, tržno kapitalizacijo, vidimo, da se ta stablecoin relativno drži tega le pravila. Sicer v zadnjem času imamo neko določeno rast. Ampak kaj si vi mislite o tem? Bi bila negativna korelacija res bolj smiselna? Ali je to dogajanje na USDT logično in sem morda jaz kaj spregledal? Kar napišite spodaj pod komentarje. Pa si idemo še malček pogledati trge. Trenutno smo na CoinMarketCap strani in kot vidimo smo v primerjavi s prejšnjim tednom večinoma v zelenem. Bitcoin je namreč zrastel za 3%, 3,5%, Ethereum za 3,6%, Tether je seveda večinoma itak je vedno na istem, BNB je zrastel za 12%, Solana za 10%, USDC je stablecoin, seveda je na istem, XRP je zrastel za 6,22%,
Dogecoin, znani Memecoin za 2,73%, Toncoin je padel za 12,7%, in Cardano kot deseti je zrastel za okoli 5%. To je to za prvih 10, zdaj si bomo pa še malček podrobneje ogledali Bitcoin in Ethereum. In smo trenutno na Bitcoin dnevnem grafu. Zdaj tukaj jaz to predvsem vidim kot medvedji vzorec imenovan trojni vrh. Kot vidite, imamo tri vrhove. Ampak tukaj smo se še enkrat odbili od tele podpore in smo naredili še kot nek manjši vrh. Samo malček, vam bom označil tole podporo, da bo malo boljše vidna. Tako, torej, trojni vrh, medvedji vzorec, pred kratkim smo imeli še en odboj od tele podpore tukaj. Zdaj, če izgubimo tole podporo, če jo slučajno zdaj izgubimo, potem imamo naslednjo podporo tukaj na okoli 50 tisoč. Tako da bomo videli, kaj bo s tem. Ta podpora tukaj na okoli 60-61 tisoč je do zdaj kar lepo vzdržala, ampak splošno znano je, večkrat kot udarimo ob kakšno podporno ali odporno linijo, bolj šibka ta postaja. Tako da ja, bomo videli, kaj se bo tukaj dogajalo. Trenutno RSI tudi ne kaže nobenih kakšnih takih posebnosti, kakšne divergence. Tako se še vedno zgodi, da gremo tukaj malček više in naredimo kakšno medvedjo, skrito medvedjo divergenco. To je, ko v gibanju cene naredimo nižji vrh, torej vrh, nižji vrh, medtem ko pri RSI pa naredimo višji vrh ali pa vrh na isti višini, česar pa trenutno nimamo, torej te divergence trenutno še ni. Je pa vseeno možnost, da jo še naredimo, če slučajno tukaj še kaj zrastemo gor. Ampak, ta glavno je gibanje cene in spremljati bo treba tole podporo. Kajti, kot sem rekel, če jo izgubimo, imamo tukaj prepad vse dol do 50 tisoč. No in tukaj moram še omeniti stokastik RSI, ki počasi kaže, kot da bi se nagibal oziroma križal navzdol. Tako da ja, bomo videli, kako bo kaj. Ta glavna stvar tukaj, kot sem že parkrat omenil, je tale podpora na okoli 60 tisoč. In zdaj smo še na Ethereum grafu, tukaj je pa zgodba malček drugačna. Ta pa namreč dela bikovski vzorec. Da vam pokažem, če na primer povežemo vrhove, ki se nam delajo tukaj, in dna, ki se nam delajo tukaj, dobimo mi ven padajoči klin, ki je, kot sem že prej omenil, bikovski vzorec. Pred kratkim smo se tudi tukaj odbili od tele manjše podpore. No, to podporo in to podporo, to spodnjo linijo tegale vzorca, bodo morali biki na vsak način braniti, če bodo hoteli naprej. Seveda, s tem bi se obdržal tale vzorec in če nekako poskusimo simulirati tole ceno, do kam naj bi mi prišli, vzamemo višino tega klina in jo prenesemo na možno točko preboja tega našega klina in tako nekako tudi simuliramo tarčo na okoli 4200. Ampak tukaj je treba upoštevati. To je simulirana tarča, imamo tukaj zelo pomembne odporne meje, kot je na primer tukaj tale na 3500 do 3600 in potem naslednja je še tukaj, ki jo imamo na 4000. Tako da ja, ti vzorci nam dajo neko simulirano tarčo, ampak treba je potem vedno spremljati, kaj se dogaja z gibanjem cene na takih pomembnih odpornih ali podpornih linijah. Zdaj, medvedji scenarij, če slučajno izgubimo to podporo in podporo spodnjo linijo tega našega klina, bi pa bil ta, da lahko pademo vse do tukaj dol, do 2300 tam nekje. RSI tudi tukaj trenutno ne kaže nobenih posebnosti, se pa trenutno stokastik RSI obrača navzdol in kaže, kot da naj bi se križal medvedom v prid. Tako da ja, glavna točka tukaj je spremljati to podporo tukaj na okoli 3000.
Hvala vam, da ste si ta naš prvi video ogledali v celoti. Dajte mu všeček ali pa ne všeček. Če vam je bil všeč, mu dajte všeček, če vam ni bil, mu dajte ne všeček. Vsekakor pa nas zanima tudi vaše mnenje, tako da kar komentirajte spodaj pod videom pod komentarje. Povejte nam, kaj si vi trenutno mislite o Bitcoin halvingu, kaj o trenutnih novicah in če smo morda kaj spregledali. Seveda bomo tudi zelo veseli, če boste ta video delili s svojimi prijatelji. Kripto je v zadnjem času dosegel izjemno rast. Ogromno je tudi neinformiranosti in z deljenjem boste tako tudi pomagali širiti prave informacije. No in prav zato, za prave informacije se bomo trudili tukaj še naprej. Vsak teden bomo spremljali sveže novice in tudi sam kriptotrg. In zato, da slučajno ne zamudite kakšnega videa, vam predlagam, da se naročite na kanal in nastavite na obveščanje, da vas bo YouTube o novem videu takoj tudi obvestil. Hvala vam še enkrat za pozornost, želim vam lep dan še naprej in se vidimo v naslednjem videu.